Moštvo Blau-Weiss Linz je nasprotnik, ki je slovenskemu atletskemu klubu očitno pisan na kožo. Po zmagi v gosteh lani jeseni 4-1 so slovenski atletiki zmagali tudi včeraj v športnem parku Velceneg, tokrat s 3-1. SAK v regionalni ligi Sredina po novem zaseda 6. mesto. Cilj, ki so si ga zadali pred sezono, je še dosegljiv, to je 3. mesto. Sicer pa zmaga ni bila tako jasna, kakor prikazuje rezultat. Gostje iz Linca so bili prve pol ure močnejši in si priigrali tudi nekaj priložnosti. V 29. minuti prva resna nevarnost za SAK. Svetozar Nikolov je premalo natančno odmeril. V 37. minuti pa potem prva lepa priložnost za domačine Matic Korasa. Tokrat je še zgrešil. Samo 2 minuti pred koncem prve polovice pa končno prvi gol za SAK. Mirujoča žoga Tomi Riedl in z glavo se je dvignil najviše Kristjan Globst. V tej fazi igre laskavo vodstvo za SAK. V 53. minuti skoraj ista situacija, kakor pri vodstvu za SAK. Mladi Daniel Perkovnik nesrečno posreduje in nehote servira žogo nasprotniku. Daniel Petrovič iz vrst Linca iz enači. Sedaj je postal ta nogometni dvoboj izredno napet in zanimiv. Sakovci so se odlično opomogli od izenačenja. V 60. minuti Dario Biščan s silovitim strelom, 5 minut pozneje pa ponovno vodstvo za SAK. Tokrat Matic Korasa s premiero v regionalni ligi Sredina. Ja, to je bil moj prvi gol v regionalni ligi. Občutki so res dobri. Sem zelo vesel, še bolj vesel pa, da je pol ekipa tudi zmaga. Do zmage je bila še težka pot, kajti gostje so bili nevarni iz druge linije. Vratar Marcel Reichmann se je moral kar nekajkrat izkazati z odličnimi refleksi. Tudi slovenski atletiki so imeli še to ali ono vrhunsko priložnost. Odlično razpoloženi Kristjan Globst zgreši za nekaj centimetrov. Par minut pred koncem tega nogometnega dvoboja je Goran Jolič najprej še zgrešil za nekaj centimetrov. V 92. minuti pa je skoraj 40-letni Jolič podčrtal, da ga neslučajno kličejo profesor. Odlična akcija in sijajen zaključek. 3-1 za SAK. Linz je slovenskim atletikom pisan na kožo. Druga tekma, druga zmaga. SAK je samo še 5 točk oddaljen od 3. mesta.